Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V tokratni oddaji Posavje na dlani gostimo župana občine Brežice Ivana Modana, ki nam bo predstavil pomembnejše projekte in utrip v občini Brežice. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam. Gospod Modan, na čelu občine Brežice ste že 13 let. Položaj župana občine ste nastopili 1. aprila 2005, potem, ko je dotedanjemu županu Andreju Vizjaku ta funkcija prenehala. Kako se spominjate prvih začetkov svojega delovanja na mestu župana? Ja, to so bili res eni precej težki in pa razburljivi časi. Dejstvo je, da seveda takrat, da se še spomni, občina Brežica je bila precej politično zelo v neprimerni situaciji, zelo razklane stranke, enostavno se niso mogli nič dogovoriti. Takrat je bilo celo to, da bi občinski svet moral potrditi podžupane, ki jih predlaga župan, tudi to ni se uspelo in dejansko res občino prevzel kot eno veliko politično razsulo, pa tudi v ostalih stvareh. Tako da moja prva naloga so bile takrat, da nekako umirim situacijo, predvsem v občinskem svetu in pa seveda tudi v občinski upravi in pa kasneje tudi na investicijskem področju. Tudi kar se tiče sredstev, takrat je bil proračun vsega skupaj nekje okoli 10 milijonov evrov, 1 milijon pa pol približno samo investicij, kar pomeni, da dejansko se lahko relativno zelo malo se naredilo. Tako da moje prve korake so bili nekako, da smo se v občinskem svetu dogovorili za sodelovanje. To smo naredili na tak način, da se več nismo šli v poziciji, ampak smo si praktično vse funkcije, ki so v občini razdelili glede na poključu proporcionalno, koliko je katera stranka dobila na volitev, toliko to dobila predstavnikov v odborih, v zavodi in povsod, kar je zafunkcioniralo. Potem sem tudi dobil prve podžupane, ki so pomagali in seveda naslednja korak pa je bil predvsem, kako dobiti dodatna sredstva, kajti za tistimi sredstvi, ki so bile takrat na razpolago, se praktično v občini ni skoraj dalo nič, kaj dosti narediti. Tako da, seveda potem smo rabili vsaj ene dve leti in potem nekako obdobje od 2006 naprej se je normaliziralo in tudi občina začela kar temeljito razvijati. Ključna stvar seveda pri tem pa je, da se nam je uspelo pridobiti dodatne vire, kar pomeni seveda, da smo si takrat tudi pridobili nuklearno rento, ki jo zdaj občina dobiva, potem dogovor z letališčem Cerklje ob Krki za sofinanciranje določenih investicij. Tudi zelo pomembno je bilo temeljito pobiranje turistične takse in pa seveda potem ustvariti ekipo v občini Brežice, občinskih uslužbencev, ki so bili pripravljeni in pa tudi sposobni črpati evropske sredstva. Tam je prišlo kar nekaj novih. Takrat med njimi je bila tudi Patricija Čular, ki je postala potem moja podžupanja profesionalna, ki je bila zaposlena prav za črpanje evropskih sredstev, kasneje je še Katja Čanžar in pa seveda tudi precej drugih se je nekako po naravni poti, kajti starejši so odhajali v nekako upokojili se, prihajajo se pa mladi, predvsem, ki so bili z bistveno višjo stopnjo izobrazbe in pa predvsem z večjim znanjem pridobivanja evropskih sredstev in nekako potem se je to obdobje, kjer smo imeli možnost seveda črpati sredstva in pa investirati, povečalo na eno leto za petkrat, kar pomeni, da smo od leta 2006 poprečje recimo naredili na leto toliko kot naredili prej v 4 letih. Seveda s tem smo tudi omogočili boljše pogoje potem za delo društev, javnih zavodov in danes po 13 letih lahko ugotovimo, da je občina praktično čisto drugačna, pa naj bo to na infrastrukturnem področju, na delovanje zavodov, na delovanje društev in lahko rečem, da eni od teh pomembnih rezultatov so tudi to, da smo postali občina Brežice v slovenskem merilu med občinami, med bolj prepoznavnimi, med uspešnimi občinami, tudi po različnih anketah od Zlatega kamna, potem ne vem, zadovoljstva občanov z delovanja inštitucij v občini, smo med vedno nekje zelo visoko, celo med na prvem mestu določene stvari. Treba je bilo urediti tudi predvsem, kar se tiče urejanja komunalnih storitev, vemo, da takrat smo imeli precej stvari, kjer tudi zakonsko niso bile urejene. Bivše podjetje KOP, ki je bilo v času občinski lasti, se je praktično sprivatiziralo in je bilo
večinski lasti privatnikov in seveda je ponovadi se bolj trudilo predvsem za svoj dobiček, kot pa za to, da bi bile te komunalne storitve urejene. Zato seveda smo šli tudi v tem obdobju ustanoviti svoje komunalno podjetje nazaj v 100% lasti, katerega nadzira občinski svet in pa seveda občina. In ki mislim, da tudi po odzivih raznih je stvari relativno dobro uredila. Seveda se mi ve, da je bilo zelo pomembno tudi na izobraževalnem področju. Mi smo šli v ustanovljene tudi fakultete za turizem, kjer prav tako v Brežice prineslo neko dodano vrednost, tudi precej študentov drugod. Industrijski con nismo imeli, kar pomeni, da smo jih šli urejati z določenimi ukrepi. Smo te industrijski cone tudi prodali zemljišče in danes lahko rečem, da se že postavljajo objekti. Veliko se je delalo tudi na kmetijstvu, na turizmu, na prepoznavnosti turizmu, predvsem pa glavni namen je bilo seveda izboljšati infrastrukturo, prenovili smo kompletno mestno jedro. Prav tako seveda se je veliko delalo predvsem na čistem okolju, na novih kanalizacijah, vodovodih. Veliko se je delalo tudi za kulturno dediščino, konec koncev grad Brežice. Eno od problemov, ki sem jih tudi podedoval, so bile nerešene stvari še z denacionalizacijo gradu, kar se tiče Atomsom. Tudi tu se je uspešno rešilo, kar pomeni, da je grad Brežice postal občinski. In jaz mislim, da po 13 letah lahko rečemo, da je občina Brežice neka čisto nova in pa drugačna občina, kot je bila pred 13 letom. Občina Brežice je od leta 2005 nekako tudi zviševala proračune in sredstva za investicije. Nekaj investicij ste sicer omenili, katere so bile torej tiste najpomembnejše naloge, pa tudi izzivi, s katerimi ste se soočali oziroma soočili v teh 13 letih? Ja, sigurno ključna naloga je bilo dobiti dodatne sredstva, kajti dejansko z tistim proračunom, ki smo ga imeli, enostavno nisem mogel kaj dosti narediti. In seveda eno od začetnih nalog, ki je bilo potrebno predvsem začeti investirati v to infrastrukturo, ki je namenjena za šolstvo in izobraževanje. Tako smo praktično prenomili večina šol, pa če začnemo z Bizeljskom, Brežice, Cerkle in pa seveda še nekaj ostalih takšnih manjših renovacij, tudi na Veliki Dolini smo naredili energetske sanacije. Potem se mi ve, zelo pomembno je bilo, da nam je uspelo pridobiti bivši dom JLA na Gubčevi, kjer je danes mladinski center in pa hostel, kjer smo z evropskim sredstvom to prenovili in pa najbolj pomembno je seveda, da smo tem dali vsebino. Danes je v tem mladinskem centru, kot pravimo, res izjemno pestro, noter deluje tudi večgeneracijski center, kar pomeni, da več ni to samo prostor za mladino, je praktično res eno stečišče vseh. Potem se je na kulturi veliko delalo, mi smo praktično oziroma gradimo domove po podeželju, je bilo obnovljenih kar precej tih večnamenskih domov, potem v Brežicah je bil obnovljen tudi dom kulture in pa seveda tudi zelo pomembno, kot sem že rekel, grad Brežice, kjer je se tudi z evropskim sredstvom se ponovno prenovil, kjer se še vedno dela in tudi vse te stvari, ki so, dobivajo vsebino. To se mi zelo vidi, tudi recimo, ne vem, dom v Artičah, ki smo ga prenovili, kjer je bil precej sredstev in vendar v vseh teh domovih je živo, je pestro in se nekaj dogaja in to je tudi ključen namen, kar se tiče tega. Potem seveda drugo področje je bilo izjemno, kar se tiče predvsem okolja. Praktično, ko sem jaz prišel, skoraj ni bilo kanalizacije, ne? Tako da smo večina kanalizacij se naredilo, tudi nova vrtina in pa vodovodno omrežje, ki smo ga naredili skupaj z evropskim sredstvi, z posavskimi občinami. Tako da teh stvari je bilo res precej narejenih, konec konca je bilo investicij skoraj za 23-24 milijonov, kar pomeni res, da se je praktično ponovno polno prenovilo. Se mi povedi, da z rojem tega je zelo pomembno, da smo v občini Brežice tudi izjemno sodelovali s temi nevladnimi organizacijami, imamo močno to zaščito, reševanje, kajti mi smo rejene območje, kjer imamo ogromno različnih nevarnosti, pa naj bo to poplavna nevarnost, potem potresna nevarnost, letališče, nuklearna je blizi, cesta je blizi, meja je blizi in res imamo izjemno veliko teh ogroženosti.
Recimo, ne vem, en podatek je samo, v teh letih smo približno 2,5 milijona evrov namenili za nova gasilska vozila in pa drugo opremo, tako da poskušamo res z vsem tem maksimalno narediti, tudi z ostalimi nevladnimi organizacijami. Potem se mi ve, da veliko smo naredili tudi na tem, da smo uvedli te razne koncerte, kot so Brežice, moje mesto in pa ostale prireditve. In res Brežice je postalo tudi vodilno v tem delu zdaj Slovenije, kar se tiče prireditvenih in pa teh organizacij, kaj je tudi na tak način, seveda mi promoviramo občino in pa razvijamo turizem. Ne smemo pa zanemariti tudi šport z športnimi objekti, predvsem z novo športno dvorano, ki jo praktično 40 let nismo imeli. Nam je uspelo nekako tudi zagotoviti dobre pogoje za delovanje športa in pa drugih prireditev. Tako da tu se je veliko naredilo, se mi pa vidi, da je bilo zelo pomembno tudi to, da smo ves ta čas enakomerno razvijali celo občino. Seveda, če pa mogoče rečemo, zakaj se to bilo pomembno, recimo eni težji trenutkov v občini Brežice so bile tudi sama ta migrantska kriza, katero je šlo praktično 450 tisoč ljudi preko naše občine in če ne bi takrat imeli res tako razvite te vse druga društva, pa tudi podpiramo možno nevladne organizacije, kot so Rdeči križ, Karitas in vse, bi verjetno takrat bilo bistveno težje za naše občane, pa mogoče tudi za Slovenijo, kajti res v tej migrantski krizi smo mi kot občina Brežice praktično odnesli največje breme in to na tak način, da večina občanov celo občine Brežice ni čutilo kamoli kaj širše v Sloveniji, kajti res nam je uspelo te stvari lokalizirati samo na eno območje občine. Tako da prav s pomočjo teh društev in pa vseh nevladnikov, ki jih močno podpiramo, mislim, da smo prepomogli veliko tudi k ugledu občine in pa tudi širše. No, o begunski krizi se danes ponovno govori, ponovno je aktualna. Kako je danes v občini Brežice? Ja, danes prehaja begunska kriza v drugi nekakšen način. Takrat je bilo več ali manj begunska kriza, da so prehajali nekako k nam v velikih mejah begunci, ki je nekako po moje celo je verjetno bil kakšen dogovor med Evropo in pa Turčijo in pa Grčijo, da je bilo potrebno milijon ljudi preseliti v Nemčijo in takrat so jih tudi konec koncem smo bili mi samo med njimi kot neka mestna pot, ki so prišli v Slovenijo in seveda potem od Slovenije naprej. Takrat so jih imali tudi Avstrijci, Nemci in ostali in nekako ni bilo problem. Danes pa prihaja begunska kriza čisto ven in pa predvsem takrat Slovenija ni bila zanimiva za te begunce, ne za živet, ne za azil, ne nač. Danes pa prihajamo v neki nov trend. Jaz sem imel tudi pogovore že, kar se tega tiče z ministrstvom za notranje zadeve. Dejstvo je, da se žal ta begunska kriza ni umirila oziroma več ne gre danes za begunsko krizo, žal gre danes za migrantsko krizo, kjer pravijo, da približno samo 60% je mogoče res beguncev iz Sirije, ostali so pa migranti celega sveta, ki hočejo priti ekonomski migranti v Evropo. In seveda problem v tem je, da so prihaja to ilegalno, kjer pomeni, da več ni tu takšnega nadzora. Največji problem je pa seveda postal s tem, da očitno te migranti, ki so zdaj v Bosni, katerih pravijo, da jih je nekje lahko celo do 50 tisoč evrov, jim pač nekdo svetoval, da je Slovenija postala tista država, v kateri so dobrodošli in zdaj pravijo, da 80% teh zaprosi za azil, kar pomeni seveda, da mora Slovenija zdaj za njih skrbeti, za njih na konc koncem mi ostali moramo tudi delati in seveda glede na to, da imamo mi izgleda izjemno azilno ugodno politiko, se nam lahko zgodi, da bojo te ljudje želeli ostati pri nam, tako podobno kot je ta razpita zgodba z Šamijem, ki ga še zdaj nismo izgnali iz Slovenije. Seveda tako, da mi smo tudi zaskrbljeni smo tudi zaradi varnosti, vidimo, kar se dogaja v Metliki in pa v Črnomlju, do tega, da jih vsaki dan prihajajo ti migranti, še celo huje, tam se jih je celo nekaj že vtopilo v Kolpi in ne bi si želeli, da bi na našem področju bili kaj taga, čeprav za enkrat ministrstvo za obrambo oziroma ministrstvo za notranje zadeve ne napoveduje, da bi bilo pri nam tako obširno ta prihod teh migrantov, kot je drugje.
Seveda pa kar malo z strahom spremljamo, kajti pred nami je tudi turistična sezona z varnostnega vidika in podobne stvari. Seveda poleg tega treba pa povedati, da nas je tudi presenetilo v Brežicah vest, da bojo nekatera stanovanja v Brežicah, ki so prazna, ki so bile včasih v preteklosti rečeno, da so namenjena predvsem za zaposlene na letališču, da bojo namenjene za azilante. V tem trenutku smo po naključju izvedli, da gre za dva stanovanja, da gre za stanovanje na Bizeljski cesti in pa tudi na Vodnikovi cesti. In seveda smo dobili tudi odgovor, da pač ne smatrajo potrebe, da bi o tem sploh obveščali lokalne skupnosti, kar se mi vidi nekorektno, kajti tudi takrat, ko je bila migrantska kriza, so rekli, da to ni težava, ni problem lokalnih skupnosti, ampak da to problem države. Seveda kasneje se je videlo, koliko lokalna skupnost trpela in jaz samo upam, da se nam ta zgodba ne ponovi. Še posebej pa glede na to, da je Brežica še kar precej praznih stanovanj vojaških in če bi se ta zgodba nadaljevala, bomo lahko v Brežicah bili kar v resnih težavah. Moje osebno mnenje pa je seveda, da glede na to, da imamo že mi dovolj ilegalnih migrantov, da ne rabimo še imeti uradno naseljenih tudi azilantov in da bo to, koliko bo do tega prišlo, da bo sigurno v tem delu Brežic, pa verjetno tudi kasneje širše v Posavju, kar precej težav, zato jaz upam, da bojo na ministrstvu za notranje zadeve še enkrat o tem razmislili in dejansko to breme migrantske krize porazdelili po celi Sloveniji in ne bojo vso krizo ali pa vse te probleme reševali ob meji, kajti na tak način se bojim, da bo Brežica prišla tudi do kar večjih nezadovoljstva in upam, da ne do kakva opora. Če se vrneva nazaj k investicijam, v letu 2018 je teh načrtovanih za 10 milijonov. Katere so torej najpomembnejše letošnje investicije? Ja, res. Letos imamo Brežice, sem kar precej predvidene investicije, nekje okoli 10 do 11 milijonov naj bi bilo. Je pa res, da letos so ključne investicije v nekako v cestno infrastrukturo. Nekateri celo govorijo, da to zaradi volitev, ampak ni tako. Ne. Dejstvo je, da občina Brežice od leta 2006 poprečju vsako leto investira nekje približno 8 do 10 milijonov. V najboljšem času celo smo eno leto imeli 14 milijonov investicij. Vendar ponavadi imamo vedno neko veliko investicijo, ki jo gradimo, kot predvsem čas je bila športna dvorana, zadnje dve leti je bila zdaj šola Cerkve ob Krki, kjer smo namenili 3 milijone 600 vsako leto, dvakrat smo dali toliko, ne, in je bilo bistveno manj cestnih investicij. V letošnjem letu pa glede na to, da še artiče bomo začeli, v letošnjem letu jaz upam, da bomo začeli v jesen, kar pomeni, da še ne bo v to stavbe toliko denarja bilo potrebno graditi, je bistveno malo več prišlo investicij v cestno infrastrukturo in praktično skoraj vseh teh 11 ali pa 10 milijonov, koliko jih bo na koncu realizacije, ki vedno ni vse, bo res skoraj investirano v cestno infrastrukturo. Tako da res gradimo po vseh občina, po vseh krajih občine, pa recimo, ne vem, zdaj se zaključuje na Cirniku ena večja investicija za 300 tisoč evrov, potem na Bizeljskem se je zaključila, kjer gradimo skupaj z direkcijo, občina gradi pločnike, direkcija cesto, potem v Globokem enako imamo tudi in pa v Trebežu, kjer je tudi, to so tri investicije, ki so povezane z direkcijo in pa s tem. Ostalo imamo pa še lastne svoja, eno gre za cesto, Bizeljsko cesto v centru Brežice, kjer se prav te dneve gradi in se želi nekako dokončati nekje do tam 23. junija, če nam bo uspelo. Ajde, potem se začnejo tudi te prireditve v občini Brežice. Potem stari most, jaz moram reči, da mi smo podpisali tudi že pogodbo za obnovo starega mostu. Sedaj poteka je že delno dela, čeprav še marsikje niti se ne vidi. Ključno je, da se mora najprej podvrtati Savo in se plinovod, ki je na starem mostu, dati pod Savo in pa seveda s tem se potem sprostil tudi most, da bo se lahko dela začela, dokler pa seveda se plinovod ne prestavi
pa ne smemo delati, kaj ti ne sme se ne brusiti nekaj drugega, da ne bi prišlo do kakšne eksplozije. Potem začne se delati Prešernova cesta v Brežicah. Tu gre za cesto, ki jo skupaj delamo v sklopu dogovora med HESom, Infro in pa občino Brežice. To gre še za cesto, ki je bila uničena ob izgradnji hidroelektran, podobno kot Dobovska cesta, ki je bila v lanskem leti narejena. Potem gradimo pločnike še naprej. Gradi se v tem trenutku pločnik v Žepeljevcu. Podpisana pogodba za pločnik, oziroma začel naj bi se tudi pločnik v Veliki Dolini, potem tudi pločnik v Črncu, pri železniški postaji, in pa seveda tudi druge še investicije, ki so mogoče v samem skupnem vsoti manjše, vendar se bodo delali res čisto po vseh krajevnih skupnosti. In na tak način seveda želimo, da se občina še naprej res poskuša čim bolj enakomerno razvijati in praktično ni kraja, v katerem ne bi nekaj dal. To že imamo precej let nekako to sistem, ali pa odkar se je župan sistem, da se dela res po vseh krajih, da se enakomerno razvija. Seveda, velikokrat se primerjajo določeni kraji, ki so po številu prebivalcev čisto neprimerni in ne moreš primerjati, ne vem, eno vas ali pa eno krajevno skupnost z 300 ljudmi in pa krajevno skupnost z 3000 ljudmi. Kajti na konc koncem, seveda, če večja krajevna skupnost, pomeni, da tudi več v proračun dajo, kajti v proračun se financiramo glede na število prebivalcev, po drugi strani pa seveda v velike krajevne skupnosti so tudi večje potrebe. Ne? Tako da včasih se mi vidi, da ta primerjava med ljudmi, ki je veliko tudi spodbujena s političnim namenom, je nekorektna, da se ne gradi po vseh krajih in jaz mislim, da res je občina ena od tistih, ki zelo enakomerno razvija celo občino. Ena od treh najpomembnejših gonilnih sil gospodarskega razvoja občine je zagotovo turistična dejavnost. Kako spodbujate oziroma kako boste spodbujali nadaljni razvoj turizma? No, občina Brežice sigurno je ključna naloga, da se turizem razvija. Mi smo že zdaj seveda četrti po nočitvah. Okoli 630 tisoč nočitev se v občini Brežice nekako že zdaj dogaja in seveda praktično več ali manj so vse stvari povezane s turizmom tudi pri nam, ko se razvija ali gospodarstvo ali predvsem kmetijstvo, je močno vpeto tudi s turizmom, kajti velikokrat so zelo pomembne te dopolnilne dejavnosti. Tako da mi v prihodnosti ena od ključnih nalog je, da naredimo čim več še vedno na infrastrukturi, kar se tiče turizma. Tu gre za kolesarske steze, za nas je ključnega pomena, da se ti kolesarske steze razvijajo, pa če gremo od Term Čatež, Brežice, potem do Pohance, potem od Trnja vse do Rigonc in pa iz Brežic od Čateža naprej proti Krške vasi in pa drugim. Tako da to so nekako te tri osnovne osi, v katerom bojo kolesarske steze šle. Seveda tudi ob samih hidroelektranah naj bi se naredile kolesarske steze daljinske, kjer bo možno potem kolesariti, ne vem, od Brežic pa vse do Sevnice ali pa nadalje ali pa po drugi strani tudi proti Kostanjevci in pa naprej. Tako da tu se bo precej in z samim hidroelektrarnom verjamem, da bo še ta infrastruktura bistveno boljša, predvsem še, ko bo prišlo tudi do novega mosta, ki bo bolj prehoden Savo tudi zaradi kolesarja in podobno. Pomembno seveda za nas je tudi, da se naredi obnovi ta tako most znamenitosti. Jaz upam, da v prihodnosti bomo naredili tudi kaj več na vodovodnem stolpu. Zelo pomembno za nas kot turistično občine je seveda, da imamo lepo urejene tudi same rondoje, mesto, kajti dejansko, če hočeš imeti turizem, moraš imeti tudi urejeno. Ključen pomen seveda pri tem je grad in pa naša viteška dvorana, ki je ena najpomembnejših. Pomembno pa seveda je za promocijo poleg infrastrukture pospeševati tudi predvsem prepoznavnost celega mesta in pa povezava naših subjektov skupaj na skupnem trgu. Tako da jaz verjamem, da v prihodnosti bo tu še precej. Je pa od ena od ključnih priložnosti še pri nam, ki se nam šele ponuja, ureditev vsebine na hidroelektrarnah, ob hidroelektrarnih. Jaz mislim, da bomo že letos nekaj začeli urejati, kar se tiče samega Brežiškega jezera. Kasneje pa
še ko bo pa hidroelektrarna Mokrice, gotova bo pa to sigurno ena največjih priložnosti in pa izzivov, kako ta turizem prenese na vodo, predvsem povezava Mostec, Brežice in pa podobne stvari, seveda vključno z temi reko Krko, Jovs in pod ostalimi stvarmi, tako da na turizmu bo Brežica še veliko dela, jaz upam tudi na sodelovanje fakulteta, da bo še kaj prispevala v raziskovalnem obliku, kajti tudi zaradi tega smo ustanavljali inštitucije v Brežicah. V tem primeru so priložnosti predvsem pri športnem turizmu. Ja, v bistvu, sigurno, danes je aktiven tudi glavni trend zeleni turizem, kar pomeni, da se šport, rekreacija in pa seveda urejeno okolje nekako ureja, seveda poleg tega, da imamo pa že tako in tako eno pomembno bogatstvo, to je termalna voda v Toplicah, kjer se dela. Je pa res, da to treba ponudbo še dopolniti, predvsem z temi raznimi vsebinami, ki jih imamo veliko možnosti od kmečkega turizma, rekreacije in pa podobne stvari. Tako da jaz tu vidim kar precej možnosti za razvoj v prihodnosti. No, na zadnji občinski seji ste sprejeli predlog odloka o turistični promocijski taksi. Gre za zvišanje turistične takse z dosedanjih približno 1,3 na 2 evra. Ja, dejstvo je, da je vlada sprejela uredbo, v kateri naj bi se turistične takse v Sloveniji povečale. Glavni namen seveda tega pa je, da se občinam, kot so Brežice ali pa druge turistične, doda neki dodatni vir. Vemo, da pač zadnjih od leta 2012 se občinam nenehno zmanjšuje sredstva in s tem, ko nimaš sredstva, tudi nimaš možnost več investirati, nimaš možnost razvijati in seveda tu je vlada videla, da edina rešitev, da se pospeši turizem, kjer je ključna panoga tudi za celo Slovenijo in pa tudi seveda so tu rezultati, povečuje se, da je edino, da dodatne vire občinam zagotovijo in tako je bilo možnost dvigniti ceno nekako turistične takse na 2,5 evra. S tem seveda, da se ta turistična taksa potem namensko daje za prav te stvari, kot sem že prej omenil. Zdaj, dejstvo je, da te mesta, kot so Ljubljana, Bled in pa še nekaj bo išlo na maksimum na 2,5 evra, plus potem še tista promocijska taksa, ki gre ministrstvo oziroma ki gre agenciji za razvoj pa promocijo turizma. Mi kot občina Brežice nekako smo se pogovarjali predvsem z temi podobnimi občinami, kot je Podčetrtek, potem še nekaj teh, ki imajo predvsem turizem povezan z termalnim vodem, smo se nekako odločili, da bomo to takso povečali na 2 evra, kar pomeni, da bo občini prišlo tam približno na letni ravni 300 tisoč evrov več sredstev, po drugi strani bomo pa še vedno konkurenčni in bojo naše turizem konkurenčen. Seveda to treba poudariti, ne, da to ne plačujejo podjetja, to plačujejo gosti, ko pridejo in marsikateri ali pa velikrat se marsikdo vpraša tudi v občini Brežice, kaj imamo mi od enega gosta, ki prije v Terme Čatež, ki tam cel teden nič ne daje in dejansko na tak način preko te takse bo dobila lokalna skupnost, ki pa bo kasneje vložila, jaz verjamem, v boljšo promocijo, v boljšo infrastrukturo in na tak način bomo seveda pa mi spet vrnili nazaj turizmu, kajti bomo pa lažje dobili nove turizme in jaz upam, da se bo ta turizem samo povečeval tudi na osnovi nove takse. No, novost je pa tako imenovana promocijska taksa, kot ste že omenili, ta ne gre v občinski proračun? Ne, ta ne gre v občinski proračun, to bo dobila v bistvu ta inštitucija, ki promovira celo Slovenijo in gre v denar za promocijo cele Slovenije, ki pa bo zelo pomembno, da bojo tudi znotraj te promocije se našli tudi naša občina in pa kraje iz Posavja. Z izgradnjo hidroelektrarne Brežice pri razvoju turizma in športa računate na priložnosti, ki jih prinaša akumulacijsko jezero. Izgradnja hidroelektrarne pa je pomembna tudi, kar se tiče poplavne varnosti. Kaj se dogaja na tem področju? Kako je s poplavno varnostjo velikih Malenc in Krške vasi? Ja, na tem področju je totalna zmeda, v tem trenutku še vedno.
Dejstvo je, da treba povedati seveda, da vsi nam obljubljajo to poplavno varnost, ki je bila tudi pogoj in pa občine Brežice pri izgradnji hidroelektrarne Brežice. Hidroelektrarna Brežice je zgrajena, ona deluje, poplavna varnost pa še ni končana, kajti treba za poplavno varnost Malnic in pa seveda Krške vasi je potrebno še poglobiti Savo in pa zgraditi hidroelektrarno Mokrice. Žal, moram reči, da pri teh se precej zapleta, na eni strani se vlada nam skozi govori, kako se trudi, kako je vse maksimalno naredila, vemo pa, da že imamo več kot 2 leti praktično zamudo pri izgradnji hidroelektrarne Mokrice. Celo je bilo tako, da najprej je bil denar in pa NRP že odprt za to hidroelektrarno, potem v proračuni ni bil in pa moram reči, da zdaj vsaj naj bi bilo, oziroma je bil v tem tednu nazaj NRP odprt, tako da približno 2,5 milijona evrov naj bi bilo zagotovljeno za nadaljevanje hidroelektrarne Mokrice, tako da jaz upam, da bojo le dela stekle. Seveda je bo pa zelo pomembno še od prihodne vlade, ko bo prišla, da bo ta projekt res naprej podpirala, kajti treba bo zagotoviti še kar precej denarja za izgradnjo hidroelektrarne Mokrice, ki je poključnega za Brežice. Saj dokler ne bo izgrajena hidroelektrarna Mokrice, ne bomo imeli rešene poplavne varnosti, ne bomo imeli infrastrukture, ne bomo imeli premostitve mostu, ki ga nujno rabimo, ne vode za kmetijstvo in pa vsega ostalega, tako da jaz le upam, da zdaj so spet neki premiki, res da na koncu vlade v odhodu, da je spet nazaj tisto, vsaj tisto osnovno dala, da grejo lahko dela naprej, da se bo začelo odkupovati zemljišče. Upam pa samo, da prihodna vlada, ki bo prišla, bo prav tako naklonjena, da bo ta projekt speljala, kajti to je pomembno za Slovenijo, zaradi zelene energije in pa tudi zaradi občino Brežice in pa tudi naši občanov, ki bo končno zavarovala pred poplavno varnostjo. V tem trenutku, ne glede na vse obljube, ki nam obljubljajo, se v Krški vasi praktično ne dogaja nič, kajti poplavna varnost, dokler se ne bo nadaljevala hidroelektrarna Mokrica, je ni možno zagotoviti v Krški vasi dokončno. Če se dotaknemo še področja kmetijstva in področja podjetništva, kako spodbujate pravzaprav razvoj teh dveh področij? Trenutno je na voljo kar nekaj razpisov? Ja, ključno, to jaz večkrat poudarjam, za razvoj kmetijstva, podjetništva so prostorski akti in to je občina naredila, je spremenila v preteklosti in v letošnjem letu že imamo spremembo teh prostorskih aktov, kjer omogočamo širitve, graditve in pa podobne stvari. Seveda druga stvar pri podjetništvu je bilo ključno obrtne cone in pa industrijske cone in pa seveda tudi spodbude, ki smo jih dali za nakup zemljišč, imamo pa še vedno tudi razna nepovratna sredstva tako v kmetijstvo kot tudi v podjetništvo. Kmetijstvo imamo v tem trenutku razpis, kjer spodbujamo tudi z nepovratnim sredstvom nakup novih strojev, novih investicij in pa seveda v jesen bomo imeli tudi še nepovratna sredstva tudi za gospodarstvo, ki pa seveda so bolj pomembna za tiste manjše podjetnike, SP-je, kajti tistim par tisoč evrov pomeni nekaj, seveda tem večjim pa ne. Tako da res, kar se tiče tega, poskušamo maksimalno pomagati, biti seveda v pomoč, seveda toliko, koliko nam sam proračun omogoča, kajti še enkrat lahko povem, da pač občinam se je bistveno so se zmanjšali stroški, predvsem pa, mislim, bistveno so se zmanjšali proračuni, predvsem pa problem, da vlada z podpisi določenih kolektivnih pogodb pa vsem nam je stroške dvignila, sredstva nam ni dala in občinam ostaja manj sredstev prostih za investiranje in seveda, če nimaš prostih za investiranje, tudi nimaš sredstev za spodbudo ne društvam, ne podjetnikom, ampak v okviru vsega danega, koliko imamo na razpolago, maksimalno poskušamo pomagati, da gre te stvari naprej. Približujeva se zaključku najinega pogovora, zato se posvetiva nekoliko prijetnejšim temam. Pred vrati je podjetje in z njim turistična sezona. V Brežicah pa tako kot vsako leto tudi letos pripravljate vrsto zanimivih vsebin, raznovrstnih dogodkov. Brežice moje mesto, recimo. Ja, občina Brežice je, kot sem že rekel, v tem času poznala, zelo prepoznavna po organizaciji raznih prireditev, tudi cenjena v Sloveniji in zato nam tudi vse več teh prireditev zaupajo, tudi različne inštitucije, vse več je tudi državnih prvenstv, recimo ena zanimiva je bila pred 14 dnevi, kjer smo imeli
predvsem državno prvenstvo Mažoretk, za katere mogoče se marsikjer niti ne predstavlja, prišlo več kot 1000 različnih ljudi, obiskovalcev, 360 Mažoretk iz cele Slovenije, oziroma 650 Mažoretk iz cele Slovenije, kar pomeni, da je res bilo v Brežice zelo pestro. Zdaj pred nami seveda je občina Brežice dobila še dve prireditve Tu sem doma, kjer se ministrstvom za zunanje zadeve ureja skupno prireditev, to bo 16. junija, kjer bojo zamejci iz celega sveta prišli v Brežice in prav tako seveda jaz verjamem, da je to tudi možnost srečanja z našimi društvi, z našimi občani, bojo prireditve. Poleg tega moram reči, da nas je presenetilo, da je Brežice kot mesto dobilo celo svetovno prvenstvo v bodybuildingu, žal bo oboje istočasno 16. junija, vendar seveda tudi to, da dobi eno tako mesto priložnost organizirati svetovno prvenstvo v bodybuildingu, kar ni tako pogosto v našem koncu. Tudi na račun tega, da so ocenili, da je naša športna dvorana izjemno dobra za te prireditve. Seveda, ključna prireditev Brežica pa je že par let Brežice moje mesto, ki se začne z 24. junijem, predvsem dan kruha, vina in pa salam, to je že tradicionalno začetna prireditev, letos bo še popestrena, bo bil tudi ansambel, ki bo na njem igral, tako da vabljeni, potem se začne prireditev, bo imela Nuša z gosti, ta prireditev bo celo sredi tedna, tako da bo tudi možno priti na to prireditev, pogledati si in bilo in pa seveda zaključno potem še v soboto in pa nedeljo, kjer bo tudi ponovno kuhna na ulici. Prav tako precej pomembni skupin in jaz pričakujem, če bo vreme tako kot vsako leto, da bo tudi v letošnjem letu Brežice obiskalo v teh dneh tam med 25 in 30 tisoč ljudi, kar pomeni seveda, da bomo ponovno na tem zemljevidu prireditev enih boljših in pa da bojo tudi prišli domačini iz Brežic širše, verjamem, da tudi iz tujine, precej prihajajo k nam zadnje leta ljudi tudi iz Hrvaške, tako da to je res postalo vseslovensko prireditev. Poleg tega pa seveda bo poletnih prireditev ponovno veliko, tako da sigurno letošnje poletne bo ponovno tako kot vsako aktivno in pa živo in pa pestro. Pestro dogajanje torej v Brežicah. Tako na tej točki tudi zaključujeva današnji pogovor. Gospod Ivan Molan, zahvaljujem se vam za pogovor in za obisko studijo. Hvala tudi seveda vam in vsem želim predvsem poletne, prijetne tale juni, ki prihaja in pa seveda potem tudi prijetne počitnice. Vam, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pa le še hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnič. Nasvidenje.